Ministrica se je z večjimi kmeti sestala na kmetiji Kastelic v Žabji vasi. Največji izziv je pisanje dokumentacije, tudi bom rekel, časovno je to zahtevno, precej natančno in mimo grede narediš pri pisanju, zapisovanju svojih delovnih opravil kakšno napako. In če tega ne delaš sproti, je zadeva še toliko težja. Ni šlo samo za pogovor o težavah, izmenjali smo tudi določene poglede in stališča na obstoječo kmetijsko politiko in se seveda pogovarjali tudi o tem, kakšne izzivi nas čakajo v prihodnje in na kakšen način se naj lotimo oblikovanja prihodnjih kmetijskih politik. Vsaka regija ima svoje težave, zato ima kmetijsko ministrstvo toliko zahtevnejše delo. Zdaj tisti, ki se pojavljajo povsod, so zelo povezani z odpravljanjem različnih administrativnih in pa birokratskih težavnosti ali pa zapletov, ki se dogajajo pri pridobivanju evropskih sredstev in pa subvencij. Seveda potem številne težave tudi na področju kmetijskih zemljišč. Kastelic izpostavlja, da je čedalje več birokracije in to bo treba urediti.